Jaz mislim, da biti ženska. Ja, jaz sem svojo žensko začela spoznavati šele, ko sem postala mama, oziroma ko sem bila noseča in čisto doživljanje nosečnosti. Meni je bilo tako kar novo spoznavanje same sebe. Ženska sama po sebi se mi zdi, da je eno tako bitje, ki je zelo čuteče, pa hkrati ob sebi rab neko bolj močno vlogo, kar jaz vidim v moškem, v možu. Če te ima rad, si mu lahko podrejen in se ne čutim podrejene, se čutim varne. To se mi zdi, da ni prava beseda biti podrejena, ampak da sem varne, varno se počutim takrat. Se mi zdi, da biti ženska pomeni, da si svojemu otroku eno zavetje. Ženska lahko rodi ideje, no. Ženska je mama in ta ustvarjalnost, to, da lahko nekaj ustvarim, meni je to tako, mislim, to meni predstavlja ženstvenost, no. Všeč mi je to, mislim, največ, kar mi lahko dejansko žena da, ali pa me razveseli, je ravno to, ta občutek, smo skupaj. Vedno bolj odkrivam, kako je pomembno to, da sva skupaj in da ob tem postanem ženska, ne, on me dela tudi.